Začnem kar pravzaprav z enim takim uvodnim stavkom, da je nekako širše v javnosti prisotna ta predstava, da je ljudska umetnost neka skupina torej predmetov, ki pravzaprav so nastali v okviru posebne stilne, nezgodovinske in nespremenljive umetnostne zvrsti. Kot da gre tukaj pravzaprav za zvrst, ki jo označuje neka stalnost, neka nespremenljivost, neki predmeti, ki jih pravzaprav večinoma prepoznavamo, kakršne so skrinje, na primer, poslikane panjske končnice in tako naprej, slike na steklo, konec koncev. Ampak ja, tukaj gre za predmete, ki so dejansko bili narejeni ali kupljeni za kmetije, in še posebej je ta dediščina tega gradiva bogata na Gorenjskem, kar je pa povezano pravzaprav z tem gmotnim stanjem kmetij, ker pravzaprav 19. stoletje je tisto stoletje, kjer so nekako najbolj skrbeli na kmetijah, da so bili ti predmeti, torej gre za notranjo opremo, gre za postelje, gre za omare, gre za skrinje, okrašeni, kar so pravzaprav jim dajali neko večjo težo, kar je odraz pravzaprav, da je pravzaprav bil ta odnos do estetskega že nekako razvit, in pa seveda to se je lahko dogajalo tam, kjer so bili neki primerni gmotni pogoji, kar vsekakor na bogatejših kmetijah na Gorenjskem, nekdanji Kranjski seveda, v primerjavi z drugimi območji slovenskega etničnega ozemlja vsekakor velja. In če pravzaprav nadaljujem, taki pogledi o tej neki statičnosti, nespremenljivosti se pravzaprav zelo ujemajo tudi z pojmovanji raziskovalcev in piscev o tej tako imenovani ljudski umetnosti, torej konec 19. stoletja, prvi polovici 20. stoletja govorimo, kjer tudi pravzaprav te predmete, to lahko rečem tudi dediščino, gledajo na tak zelo statičen način. Zdaj, sploh neko to zanimanje, kdaj se začne strokovno, pri nas, kot rečeno, tam konec 19. stoletja. In zdaj, zakaj? Nekako je tukaj precejšen vpliv tuje, torej literature, zlasti recimo za naše ozemlje je izjemno pomemben bil avstrijski raziskovalec Haberland, ki je pravzaprav tudi v svoje preglede, torej ljudske kulture, ljudske umetnosti tudi vključeval že slovensko gradivo. Recimo, en primer povem, preslice, kot deli kolovratov okrašene, poslikane, on celo govori o tipu slovenske preslice. To je prav Haberland to tako poimenuje. No, potem pa eno izredno pomembno torej dogodek je bila pa razstava narodne umetnosti in domače industrije na Dunaju 1906. In tam pa pravzaprav se prvič obširneje to ljudsko umetnostno gradivo predstavi, in sicer tam iz našega ozemlja sodelujejo sledeči, torej Deželni muzej z ravnateljem Šubicem, oni predstavljajo predvsem vezenine, potem pa torej Vitez, plemeniti štral iz Stare Loke, z eno kolekcijo iz svoje zbirke nastopi prav tako na Dunaju. Potem pa tudi Walter Schmidt, en zelo zanimiv gospod, bil je arheolog, rojen na Gašteju, v Kranju, v Stražišču. In on v začetku 20. stoletja deluje v Deželnem muzeju, Kranjskem deželnem muzeju, kot arheolog, ampak je pa prvi, ki nekako pokaže afiniteto tudi do teh ljudsko-umetnostnih predmetov, še posebej pa poslikane panjske končnice. To je pa tisto, kar njega nekako res vznemiri, in z 30 končnicami se pokaže tudi na tej razstavi na Dunaju. No, in potem še en pisec, Janko Jovan, on pa objavi v Domu in svetu kar nekaj, torej v nadaljevanjih domači obrti na Kranjskem, in kar je zanimivo, on pravzaprav že povezuje tovrstne predmete z narodno zavestjo, da so ti predmeti pomembni v tem narodno-identitetnem smislu,
a ne. In pa predvsem je on tisti, ki nekako izpostavi, da v teh predmetih že lahko zasledujemo tudi neke umetnostne vrednote, a ne, da to niso samo zgolj predmeti za vsakdanjo rabo, kar večinoma so, a ne, imajo svojo vlogo v materialni kulturi, v načinu življenja, ampak njihova kvaliteta je pa tudi ta umetnostna vrednota, a ne, in to ravno Janko Jovan izpostavi. No, zdaj tukaj je dve sličici. Ta rdeča je pravzaprav naslovnica kataloga te dunajske razstave, o kateri sem že govorila. In tukaj je en kar obsežen del opiše tudi Šubic, torej ravnatelj Deželnega muzeja. In zelo zanimivo, pravzaprav tukaj ta razstava je bila na nek način zelo moderna. Namreč predstavili so predvsem obrti in pa nekako ljudsko umetnost narodov znotraj monarhije, ampak ne primarno zaradi neke njihove, bi rekla, kulturno-zgodovinske vrednosti, ampak predvsem iz razloga, ker so želeli, da bi ta znanja ali pa ti predmeti odigrali vlogo v tedanji sodobnosti, se pravi, da bi imeli neke praktične koristi za njihove izdelovalce in tam je bilo tudi pravzaprav na tej razstavi že kar nekaj teh obrtnikov, ki so v živo počeli marsikaj, ne, zelo zanimivo, ampak avtomatsko, ne, ko so govorili o teh živih dejavnostih, pa so seveda morali poseči tudi v preteklost, v zgodovino in zato so pravzaprav vsi ti razstavljavci pokazali tudi te tako imenovane ljudske umetnostne predmete, ne, torej eno z drugim. No, in o tej razstavi je pa potem obsežno poročal ravno že imenovani Walter Schmidt v reviji Slovan, Kranjska narodna umetnost na Dunajski razstavi, in to je pravzaprav en tak res začetek in tudi to ozaveščanje v tem našem prostoru o pomenu tega in pravzaprav ozaveščanje o tem, kaj pravzaprav tako imenovana ljudska umetnost je in pa kakšna bi lahko bila njena vloga, funkcija tudi v sodobnosti. Zdaj, kar je zanimivo, recimo, v osnovi gre pravzaprav za kmečko umetnost, tako kot sem že rekla, umetnost za kmetije, to je en termin, ki ga je uvedel dr. Gorazd Makarovič, do njega tudi še pridemo, in pa zanimivo je, da se ta ljudska umetnost v tujini ponavadi se imenuje ali ljudska ali kmečka, v našem, torej v slovenskem primeru, pa že zelo kmalu, se pravi, tam že konec 19. stoletja govorijo o narodni umetnosti. Se pravi, že v samem začetku, ko se razmišlja o tej umetnosti, se povezujejo z to narodno zavestjo oziroma imajo funkcijo narodne reprezentativnosti. To je en tak, bi rekla, kar naš unikum. In pravzaprav odraža to simbolno vrednotenje. In pravzaprav ima ta ljudska umetnost tako razumljena oziroma narodna umetnost enako funkcijo kot na primer narodne pesmi ali pa narodna noša. In pa še to je treba povedati, ta ljudska umetnost se je pogosto smatrala kot nekaj, kar je zraslo med ljudstvom, kar je ljudstvo ustvarilo in tako naprej. Ja, že govorimo o tem kmečki umetnosti, torej predmetih, ki sem jih že prej omenjala, ampak da gre pa pravzaprav za to narodnostno funkcijo, so pa zaslužni meščani. Ker meščanstvo, pravzaprav to narodno zavedno meščanstvo prepozna to umetnost, to gradivo kot tisto, ki je lahko narodno reprezentativno. Tukaj pravzaprav v tem, bi rekla, miselnem obnebju pravzaprav nekako dobi svoj pomen tudi tako imenovana narodna noša. Meščani so tisti, ki se začnejo odevati v te praznične noše kmečke, moramo ločiti pač od vsakdanje, od praznične, in praznična tista, ki je bogata, ki je, ne vem, peča, sklepanec in tako naprej, če govorimo o ženski gorenjski noši, ki postane narodno reprezentativna in skozi to pravzaprav meščanstvo izkazuje to svojo slovenskost. In to pravzaprav nekako se tako utrdi, da po prvi svetovni vojni to postane pravzaprav nekakšna tradicija. In vidimo, kako gre za en tak proces,
Ne? Gre za proces ozaveščanja, meščanstvo je tisto, ki temu da nek pomen. Ne? Vedno, kadar razmišljamo o teh, bi rekla, pojavih, ne? Kako pravzaprav nastaja narod, kako se ustvarja zavest o narodu, vedno gre za proces, ko nekdo to prepozna, to neko misel, to neko idejo in z nekimi sredstvi in seveda na nek reprezentativen način jo potem pravzaprav vnese med ljudi, ne? Ki to seveda sprejmejo. Ne? Zdaj tukaj omenjam tudi eno zelo zanimivo društvo, Naša skrinja, ki je delovalo tam v 30 letih, ne, in oni so pa, bi rekla, v tem smislu dokaj skrajni, ker pravzaprav se imajo za narodno obrambno in narodno propagandno društvo, izdajajo revijo Naše noše, Naše dečle in naši domovi, naši športniki, ne, in skozi to pravzaprav je to kot nekakšna propaganda, ki pravzaprav zelo očisti to neko podobo umetnosti, ampak in jo lansira kot tisto edino pravilno, jo pa hkrati tudi predrugači, priliči neki vsakdanji uporabi, recimo na primeru noše. Oni, če pregledujete tiste revije, so tako kot ti dirndli, ki jih poznamo na avstrijskem, se pravi čisti konstrukt, ampak oni to, rekla, prodajajo kot tisto pravo, ki naj se uporablja in naj se nosi. In tudi naši domovi, oprema domov in tako naprej. In seveda, kar se meščanstva tiče, postane zelo popularno, da v hiši, v osrednjem prostoru ali pa v veži, kamor se vstopi, dobi svoje mesto kmečka skrinja, z avbo, z kakšnimi predmeti, recimo konjički, torej dolenjskimi konjički in tako naprej. In takole, recimo tukaj en tak primer iz revije Obisk iz leta 1941, in tam je ena takale podoba te pravzaprav meščanskega kotička, ki kaže o narodnostni pripadnosti. Tukaj vidimo eno avbo, potem, kot sem rekla, tegale konjička, šopek z nageljni in pa v ozadju ena sveta podoba, torej slika na steklo. Potem pa, če vstopimo v polje raziskovanja ljudske umetnosti. Zdaj nekako pomembni pisci o tem, torej ljudje, ki so razmišljali, kaj ljudska umetnost je, kako jo predstaviti in tako naprej, so predvsem pravzaprav kar nekaj njih, jaz jim pravim amaterski etnografi, v glavnem so bili učitelji, zelo narodno osveščeni učitelji, ki so pravzaprav si zelo prizadevali, da bi dejansko zlasti ornament, zlasti ti predmeti ljudske umetnosti postali predmeti, s katerimi bi resnično živeli v vsakdanjem življenju. In recimo Albert Sič, izjemno delovna osebnost, pripravi, mislim, da 4 mape. V eni mapi predstavi vezenine, v drugi torej kmečko orodje, potem kmečko arhitekturo in tako naprej. In on v uvodu napiše, da to je vse z namenom, da bi se to pravzaprav uveljavilo v načinu življenja in pa da bi bilo zanimivo tudi za turiste, ki pridejo k nam. Je že ta aspekt, pokazati to našost, drugačnost od drugih, tudi že, bi rekla, iz nekih ekonomskih pobud. Potem Jože Karlovšek, izjemno deloven človek, bi rekla, gradbenik sicer, on se pa ukvarja predvsem z ornamentom. In študira ornament, ga povezuje s prazgodovino in tako naprej. Zanimiv pa tudi zato, ker njegovo nekako tradicijo pa nadaljuje njegova vnukinja Katarina Karlovšek. Mogoče ste že naleteli na njo, ona ima eno tako blagovno znamko Slovenski ornament in cel kup predmetov, na katere aplicira pravzaprav te ornamente, ki jih je raziskoval njen ded. In pa potem Stanko Vurnik v tej druščini, ki je pa edini, ki pravzaprav, torej doktor umetnostne zgodovine, muzikolog, likovni kritik, sicer pa tudi prvi kustos v etnografskem muzeju, ustanovljenem 1923. Namreč takrat se odvojijo zbirke, etnografske zbirke iz deželnega muzeja, in Stanko Vurnik je prvi, ki pravzaprav pa res se loti raziskovanja panjskih končnic, vezenin, peče in pa tudi ljudske arhitekture. Ampak
zelo izrazito kot umetnostni zgodovinar, ne. In pa pravzaprav je zanimivo, no, mogoče njega še tudi izpostavim, a ne, ker nekako to kmečka umetnost se pojmuje kot narodna umetnost, ne kot iz neke umetnostne zgodovinske perspektive, a ne, in še celo kot pravzaprav izraz narodovega duha, a ne. Burnik pravzaprav izhaja iz te umetnostne zgodovine, a ne, kjer pravzaprav se razmišlja o umetnostni zgodovini kot zgodovini duha, a ne, in ta model pravzaprav prenese on tudi v raziskave ljudske umetnosti, a ne. No in potem Maksim Gaspari, ne, izredno zanimiva osebnost, ne samo vsem dobro poznani slikar, ampak tudi recimo on je bil 20 let zaposlen v Etnografskem muzeju, odlično pozna zbirke, je tam kot risar in restavrator, hkrati ga pa posebej slike na steklo zanimajo, a ne, in on pravzaprav uvede, že bomo rekla tako, etnografsko metodo, on razpošlje vprašalnik, recimo tudi v Poljane v šolo ravnatelju, pa potem v druge šole, in sprašuje, ali pri vas še kdo dela slike na steklo, če ja, kdo je to, kako, kakšni so motivi in tako naprej. In na podlagi tega potem napiše celo članek, ki je bil leta 1939 objavljen v Muzejski reviji Etnolog, ne. Se pravi, res študijsko pristopa tudi k temu gradivu, a ne. Ampak on šteje, kot bi rekla, to ljudsko umetnost kot na nek način manj vredno, a ne, za razliko od visoke umetnosti, a ne, ampak njemu so pomembne predvsem te nacionalne vrednote, a ne. No, pa še nazaj, takole. Zdaj pa par primerov, to, kar sem zdajle govorila, a ne, v bistvu tukajle prvi primer iz mape, kjer gre za stole, a ne, gre za mapo Otona Grebenca, tudi on je bil pravzaprav učitelj. In on gre pa recimo pri Siču, ne, tukaj tale vezenina je iz te njegove zbirke, a ne, on zelo verno nekako posnema to gradivo, ga prenese v svojo mapo, a ne, medtem ko Grebenc pa pravzaprav že zelo poustvarja, ne, pri njemu najdemo tudi kakšno vijolično barvo in tako naprej, ne, pri teh, bi rekla, načrtih za pohištvo in tako naprej, ne, skratka, pravzaprav že v nekem malo tudi secesijskem slogu, tako rekoč, zelo prilagaja, a ne, nekemu meščanskemu okusu, a ne, te svoje predloge, a ne. No, in tukaj je ta fotografija iz fototeke Slovenskega etnografskega muzeja, a ne, tukaj je v primer enega meščanskega torej prostora, kjer si je, žal podatka nimam, kdo bi to bil, ampak si je nekdo omislil takšnole opremo po Grebenčevih načrtih, a ne, in si takole opremil svoj prostor, kjer je pravzaprav zopet, ne, izkazoval to svojo pripadnost slovenstvu. In tukaj na koncu, a ne, pa še iz knjige Jože Karlovšek Slovenski ornament, a ne, vidite, kako je on pravzaprav različne ornamente, rožice, tulipane, vrtnice in tako naprej iz gradiva, torej bodisi ne vem, keramika, pohištvo in tako naprej, v ene takšnele vzorčke sintetiziral, a ne, in si prizadeval čim bolj uveljaviti pač pravzaprav ta ornament med Slovenci. No, in to, kar se pa meni zdi pravzaprav najhujša stopnja, je pa Gaspari, a ne, kjer je pravzaprav takole naredil, ne, kaj je pravilna pa kaj je nepravilna gorenjska narodna noša, a ne, in pri tej, vidite, ne, nepravilni sta tudi tale dva tako majčkeno malo taka šegava in tako naprej, ne, medtem ko ta pravilna, ne, pa je tak lep par, ne, mladenka, mladenič, tako, ne, v tej postavi in tako naprej, a ne, in skratka, to se dogaja v 30 letih, ne, pravzaprav ti recepti, kaj je pravzaprav pravilno, kako naj se pravzaprav reprezentirajo Slovenci z svojo dediščino, ne. No, potem pa gremo naprej, recimo še 3 imena, ki so nekako zelo razmišljala o tej ljudski umetnosti, ne, recimo Rajko Ložar, arheolog, ki je pravzaprav govoril o ljudski umetnosti kot izrazu prastarega nagona, naj bi šlo za neke oblike, ki naj bi se vlekle tako rekoč iz prazgodovine, a ne, nekaj, kar naj bi tičalo v človeštvu in prišlo vse do pravzaprav 20. stoletja in v tem kontekstu pravzaprav smatra kmeta dejansko kot živega fosila v sodobni družbi. Ne nekaj, kar je ostalo zapečateno v neki preteklosti, kar nima nikakršnega razvoja. Ampak tukaj se spet vidi, ne, kot arheolog, kako pristopa k temu gradivu,
gradivu, ne, ali pa za razliko od recimo Rajka Ložarja kot Stanka Vurnika kot umetnostnega zgodovinarja. Ne. Potem Franc Kos je pa tisti, on je tudi kustos v Etnografskem muzeju v začetku 40. let, ne, pa že vzpostavi to razliko, ne, da ljudska umetnost ni enako narodna umetnost, ne, da gre tukaj za dva različna pojava, ne. In pa tudi razmišlja o tem, da pravzaprav ne gre za nek statičen pojav, ampak da gre tudi za neke pojavne oblike, ki imajo svoj razvoj. In nenazadnje, recimo ravno na Panskih končnicah se to zelo dobro da opazovati, te različne, bi rekla, torej situacija začetka 19. stoletja, ne, potem en tak vrh sredi 19. stoletja in pa potem konec 19. stoletja, ko dejansko že pravzaprav ta, bi rekla, umetnost poslikavanja končnic nekako že začne zamirati. Ne? In potem Marjan Marolt, on je bil tudi umetnostni zgodovinar, on je pa zelo, izredno dober terenski človek je bil. Ne? Tako kot Stele, na primer, zelo dobro je gradivo poznal, in tukaj recimo pri njemu se je to poznalo, da pravzaprav je to empirično raziskovanje ključno, da če ti v nekih teorijah govoriš, to pravzaprav je lahko, bi rekla, zelo, zelo nerealno, zelo v oblakih in tako naprej. Če pa imaš opraviti z konkretnim gradivom, pa pravzaprav vidiš, kako neke stvari kategorizirati in tako naprej. In on pravi, da pravzaprav umetnost višjih slojev, pa recimo ta tako imenovana ljudska umetnost oziroma kmečka umetnost, tle gre pravzaprav bolj za različne pristope, kako k temu gradivu pristopati, ne pa za dva popolnoma različna fenomena. No, potem pa po drugi svetovni vojni pa nastopi zelo zanimiva situacija, ko s tem gradivom čisto ne vejo, kaj bi počeli. Ker to velja za nekaj precej konzervativnega, nastopi čas pravzaprav socializma, ljudstvo pravzaprav nekako postanejo vsi člani nove socialistične skupnosti, in pojavi se tudi pojem ljudskega umetnika, kot je na primer postal Oton Župančič. In nekako zopet se ta kmečka umetnost zaradi svoje preprostosti in pojmovanja, da pravzaprav umetnost mora biti spremljevalka pri izgradnji temeljev nove socialistične družbe, elektrifikacije, socializacije na vasi, pravzaprav kaj bi si pa lahko z njo pomagali. Nekako podobno je tudi v muzeju, recimo v Etnografskem muzeju, ostajajo še v nekih preteklih okvirih, ne vejo čist kako pravzaprav v teh novih razmerah se lotiti raziskovanja te umetnosti. Pa še to je, pretežno gre tukaj za nabožno umetnost, to je. Torej, religiozni motivi so prisotni, recimo in za Panske končnice velja, vemo, da v Etnografskem muzeju je bilo pravzaprav prepovedano kazati končnice z religioznimi motivi, so jih umaknili stalne razstave, in je bilo eno obdobje, ko so bili samo motivi vsakdanjega življenja, še dobro, da so na Panskih končnicah taki motivi, da so lahko to pokazali. Sicer pa recimo stroke se kaj dosti s tem pravzaprav ne ukvarjajo. Potem pa 60. leta, je pa pravzaprav že doba, ko se nekako standard že precej dvigne, ljudje si začnejo postavljati vikende, je to obdobje, ko začnejo cveteti razne folklorne prireditve, in za te narodno-zabavna glasba zacveti in v teh okvirih pa pravzaprav ta kmečka umetnost zopet zelo prav pride, da temu tako rečemo, in pa tudi na en podoben način ti novodobni pravzaprav ljudje, ki nekako dosežejo neko višje gmotno stanje, to umetnost začnejo razumevati kot neko okrasje, kot nekaj, kar pravzaprav pokažejo na to, da so pravzaprav nekaj več v družbi, in pravzaprav lahko kar ene take paralele vlečemo z predvojnim meščanstvom, oziroma s tem odnosom njihovim do te kmečke umetnosti. In pa seveda v turizmu pravzaprav postane tudi vir dohodka, torej vse te prireditve, potem tudi neka oprema, recimo v gostiščih in tako naprej, zadobiti neke oblike ljudske umetnosti, in zopet se ne ukvarjajo s to umetnostjo oziroma z nekimi globljimi pomeni tega, ampak predvsem, kako bi jo lahko uporabili in kako bi pravzaprav na nek način z njo zaznamovali oziroma komunicirali neko slovenskost. Potem pa še en zanimiv pojav, fenomen naivne umetnosti.
To je pravzaprav 60. leta so čas, ko ta umetnost postane izjemno popularna. In pravzaprav tukaj sem dve sliki pripravila. Gre za Jožeta Peternelja Mauserja in pa Konrada Peternelja, Slovenca, ki sta postala izjemno popularna. Tudi nekako politika je to vrsto umetnosti zelo dobro akceptirala in jo podpirala. In iz tega naslova so pravzaprav vzpostavili posebno galerijo samorastnikov v Trebnjem, ki je postala stičišče naivnih umetnikov oziroma samorastnikov iz celotne Jugoslavije in pa tudi iz tedanjih prijateljskih neuvrščenih držav. In to je bila pač tista umetnost, ki je bila razumljiva. Z temi motivi, bi rekla, etnografskimi, tukaj imamo kolednike, potem en takle klepet na vasi in tako naprej. To je tisto, kar prinaša neko sliko vsakdanjika na vasi, ki je pravzaprav sprejemljiva in všečna in, kot rečeno, razumljiva. Nekih globljih vprašanj si seveda tukaj ne postavljajo. Stroka v 60. letih stagnira, nekako pravzaprav ni nekih globljih razmislekov, kaj bi pravzaprav ta ljudska umetnost v nekih sodobnih razmerah lahko pomenila. In pravzaprav so enake dileme tudi v Zahodni Evropi. Ta čas ni nekih paralel, nekih pobud, kjer bi pravzaprav se lahko v tem našem prostoru primerjalno začela odpirati prava vprašanja, neki pogledi, kaj pravzaprav pa ta ljudska umetnost lahko je. Namreč recimo umetnostna zgodovina, pravzaprav sploh te umetnosti ne jemlje kot svoj predmet zanimanja, saj gre za pravzaprav umetnost deprivilegiranega družbenega sloja. Etnologije pa tudi ne, ker pravzaprav še vedno pojmujejo ljudstvo kot neko nesocialno in nezgodovinsko kategorijo in iz tega vidika pravzaprav ne more biti enega resnega razmisleka. Ampak, če pa pravzaprav pogledamo, je pa to gradivo ves čas enako. Gre za to, kot rečeno, kmečka umetnost, brez cerkvene umetnosti, ki je namenjena kmečkemu človeku v 18. in 19. stoletju, ki jo ta ustvarja ali pa jo tudi naroča pri vaških mojstrih in tako naprej. Skratka, prava smer se nakazuje nekega, bi rekla, produktivnega razmisleka v smeri tega študija fenomena v vsakokratni strukturi celotne družbe. Kaj to pomeni pravzaprav v nekih razmerjih med posameznimi družbenimi sloji. No in dejansko ta, bi rekla, bistven preskok pa naredi, bi rekla, moj predhodnik, kustos za zbirke ljudske umetnosti v Slovenskem etnografskem muzeju, dr. Gorazd Makarovič, ki pravzaprav zelo jasno pravi, da ljudske umetnosti kot likovne, umetnostno samostojne, časovno in prostorsko univerzalne kategorije ni mogoče utemeljeno opredeliti. In pravi, likovna umetnost, kaj je to? To so vsi človekovi izdelki, katerih oblikovanje presega zgolj uporabno obliko in zahteva estetsko dojemanje. Govorimo o likovni umetnosti. Potem pa ljudstvo. Kaj je ljudstvo? Kdo je ljudstvo? To so pa pač nižje družbene plasti vsakokratne družbe, ki so zaradi pravne ali ekonomske prisile v socialno in kulturno neugodnem razmerju do družbene elite. To se pravi, pojem pa dejansko okvirno pa zajema ta večinski del vsakokratne družbe. In se pa zgodovinsko spreminja. To je bistveno. Zdaj pa kako pravzaprav gre za, kakšni so ti predmeti? Večinoma v smislu neke tehnike, tehnologije nižje kvalificirani, tudi manjših dimenzij in pa seveda cenjeni, cenjene izvedbe v primerjavi z umetnostjo elit. Kar seveda vse je seveda odraz neugodnega socialnega položaja. In nekako do 16. stoletja pravzaprav je v kmečkem okolju pravzaprav sploh ne moremo govoriti o drugem kot le o prisotnosti cerkvene umetnosti. Nekoliko več v 17. stoletju, že recimo, če neke votive pogledamo, že tam je votivne slike, je prisoten ta, bi rekla, ta neka estetika in tako naprej. Druga polovica 18. stoletja, pravzaprav že, tako bi rekla, ta pozni barok,
pa prinese velike spremembe na tem področju, in 19. stoletje je pa dejansko čas razcveta te tako imenovane ljudske umetnosti. In kot pravi Gorazd Makarovič, lastna umetnost je nosilec izraza družbene skupine, ki se zaveda. To je ključno, da gre za to neko zavedanje. No, in se pravi, s časoma, seveda, če govorimo o 19. stoletju, zlasti drugi polovici, pa to ni več samo kmečka umetnost, ampak tudi že delavska na nek način in pa v končni fazi danes pa govorimo o množični umetnosti. No, in tukaj je recimo knjiga, ki jo zelo priporočam, to je temeljno delo dr. Gorazda Makaroviča, Slovenska ljudska umetnost. Če koga kaj več zanima, res priporočam, da si to knjigo prebere, pregleda, ker je pravzaprav sistematičen pregled vseh teh skupin predmetov, ki jih nekako štejemo za ljudsko umetnost. Zdaj, tukaj je še dve, torej omenila sem to množično kulturo in pa popularno kulturo, to danes pravzaprav v teh okvirih razmišljamo. Zdaj, ta ljudska umetnost, videli smo, to je nek, bi rekla, fluiden pojav pravzaprav, zato pravzaprav niti ni toliko terminološko več primeren, kolikor ne govorimo o teh zbirkah, ki so nastale recimo v muzejih v tem kontekstu, bolj nekako za današnjo rabo, pravzaprav govorimo o tej množični kulturi, ko gre za sodobno kulturo, ki pravzaprav omogoča možnost neskončne reprodukcije kulturnih dobrin, zlasti zaradi medijev, in pa seveda ta popularna kultura, ki je pravzaprav kultura, ki je rezultat neke homogenizacije splošnega okusa in pa estetskega obzorja. Zdaj, če hočemo pravzaprav raziskovati ta razmerja, je vedno, ali pa razumeti nek fenomen, pravzaprav je ključno, da primerjamo še druge, bi rekla, istovrstne fenomene v določenem zgodovinskem, družbeno-zgodovinskem kontekstu, ali pa trenutku, ali pa času, ali pa obdobju, ker le na ta način pravzaprav lahko nekako ovrednotimo ta odnos, odnos nosilcev, torej, bi rekla, umetnosti in pa tistih, ki to sprejemajo. In to je recimo en tak stavek, ki je meni blizu, pravi Gorazd Makarovič, ko ta razmerja merimo, gre pravzaprav ves čas interpretiramo. In ta interpretacija je pravzaprav odraz pa naše psihosocialne strukture. Mi določamo pomen oziroma mi z našim backgroundom, ali pa kako naj rečem temu, smo tisti, ki gledamo in ki dajemo pomene. Tudi umetnostna zgodovina danes, to Saša seveda odlično ve, tudi danes pravzaprav čist drugačni pogledi, kot smo jih prej omenjali, zanimajo nas te strukture, etnologija pa seveda govori predvsem o odnosih. Ta odnosnost je bistvena, in pa to dojemanje, to sprejemanje in pravzaprav pomen, kaj komu danes nekaj pomeni. Zato pravzaprav je etnologija tista veda, ki, to smo ravno z Mojco danes že rekli, ki nekako največ ima stika z nosilci kulture, z nosilci načina življenja, ker od tukaj pač pridobivamo, bi rekla, informacije, jih seveda interpretiramo, ampak zelo pomembno oziroma skoraj da vedno bolj bistveno pa je, kako nosilci vidijo posamezne pojave, kako jih doživljajo. No in tukaj smo pa že pravzaprav še na enem področju, malo sem se tega že dotikala, kajti seveda muzeji so odigrali, še vedno imamo vlogo pri vzpostavljanju pomenov, pri interpretaciji teh ljudsko-umetnostnih zbirk. In recimo obdobje med obema vojnama, izrazito so te zbirke, pravzaprav se zbirajo ti predmeti z vidika simbolnega pomena za narodno identiteto. 60. leta, kot rečeno, z dr. Makarovičem prinesejo drugačne poglede in z tega vidika je zelo pomembno, da ko zbiramo predmete na terenu, da zbiramo podatke, kdo, kdaj, zakaj je kaj uporabljal, kakšen odnos je vzpostavljal do tega, kakšne funkcije so imeli ti predmeti, ker na tej podlagi pravzaprav potem, ko ustvarjamo razstave, ko delamo študije v muzejih, sploh lahko delamo neke interpretacije. Če tega nimamo, je pravzaprav težko karkoli sploh povedati in interpretirati.
In še nekaj je, ne, pravzaprav to je pa ena misel Ivana Sedeja, verjetno ga poznate. On je en zelo zanimiv, torej etnolog, umetnostni zgodovinar, tudi veliko na Loškem raziskoval zlasti arhitekturo. Ampak recimo ta misel njegova, ne, pravi, ti predmeti, ne, ki so prišli iz teh, bi rekla, interjerjev kmečkih in tako naprej, ne, pravi, pretekla dosledna funkcionalnost, ker ti predmeti so vsi imeli neko funkcijo. Ne. V kmečkem domu razen slik na steklu, ki so imeli pa religiozno funkcijo, seveda v duhovnem svetu, ne, ampak dejansko konkretno funkcionalnost, a ne, iz tega, ko se jih iztrga, ne, iz tega njihovega primarnega okolja, a ne, v tem procesu tradicionalizacije postanejo pravzaprav ta nespremenljiva danost in pojem ljudske estetike, ne, zloženo samo na te kriterije, a ne, dejansko iztrgano iz življenjskega konteksta. A ne. Zato danes pravzaprav to skušamo presegati ravno s to kontekstualizacijo, a ne, pravzaprav z čim, bi rekla, tesnejšim stikom z nosilci kulture, z uporabniki teh predmetov. A ne. No in tukaj imam dve slikici, a ne, recimo ta fotografija je iz 20. let 20. stoletja. Ne. Tukaj vidimo, kako so se dame in pa gospodje odpravili na teren in tale spredaj, ki drži torej tabelno znamenje, je Stanko Vurnik, smo ga danes že omenjali, a ne, zraven njega pa Josip Mal, tedanji ravnatelj Narodnega muzeja, a ne, in v roki pa drži tole tabelno znamenje iz Poljal nad Škofjo Loko. Ne. Očitno so ga takrat lepo na terenu pridobili, a ne, in danes je na naši stalni razstavi v Slovenskem etnografskem muzeju. A ne. Tako da kot en primer, no, kako predmet iz terena pride v muzej. A ne. No in ne, ti pretekli pogledi so pravzaprav spregledovali, a ne, da te, bi rekla, neke nesnovne, bi rekla, podatke, ne, se pravi, da je pri študiju ljudsko-umetnostnih predmetov pravzaprav vključen prenos znanj, a ne, in da pravzaprav tukaj lahko raziskujemo recimo ohranjanje teh nekih kolektivnih predstav. Recimo ravno poslikane Panske končnice so en tak primer, ne, ki izredno kažejo pravzaprav ta neka družbena razmerja, a ne, zlasti recimo tudi odnos do žensk, ne, tam je pravzaprav ena taka mizoginija prisotna, ne, danes pravzaprav bi rekla nekorektno, neprimerno, ne, ampak ne, si lahko predstavljamo, ne, čebelarska druščina, to so moška druščina, ne, in so izkoristili in so potem pravzaprav se majčkeno iz žensk ponorčevali, ne, na teh motivih, ko pravzaprav hudiči perejo in likajo perilo in tako naprej, ne, nekaj, česar niso uspele lene ženske opraviti in tako naprej, ne, tega je tam kar precej, ne. In pa potem seveda, ko govorimo še v muzejskem kontekstu, a ne, je zelo pomembno, bi rekla, ta interpretacija, ki je pravzaprav nasledek sistemizacije zbirk, ne. V muzejih, bom rekla, mi predalčkamo, ne, ustvarjamo skupine predmetov in dajemo pomene in pa seveda vedno znova interpretiramo, a ne. Neka moja razlaga je taka, moj naslednik, naslednica bo seveda na podlagi nekih svojih izhodišč pa lahko zadeve čisto drugače prikazovala in interpretiral in tako naprej, a ne. Skratka, vedno je nek proces konstruiranja pomenov, a ne, in pa seveda važno je, kaj, kdo in zakaj kaj počne, a ne, vedno se je treba to spraševati, ne. No, potem pa tukajle sem niz torej posameznih predmetov, a ne, čisto primeroma, a ne, kakšne so pravzaprav te zbirke, ki jih hranimo v muzeju, a ne, če gremo kar od zgoraj, torej enega svetnika imamo tukajle, Janeza Nepomuka, ne, tudi na Loškem zelo priljubljenega, a ne, torej zbirka ljudske plastike, mi temu rečemo, a ne, to se pravi, gre predvsem za razne svetnike, upodobitve Jezusa, Marije in tako naprej, potem nagrobniki, a ne, potem tukaj še en primer Marije z Jezusom, recimo to je en taka zanimiva ikonografska različica iz Dolenjskega konca, iz Suhe krajine, a ne. Tudi nekaj teh imamo, ki imajo še oblačilca po vrhu, ne, torej te Marije manekini, na primer, ne, to je čisto ena taka lokalna različica, ki jo drugje ne poznamo. Potem razpela, ne, to je zelo zanimivo
zanimivo. Razpel pravzaprav ni veliko, kar je po svoje razumljivo, ker šlo je pa dejansko za predmete, ki so imeli velik pomen za torej, njihove lastnike. In te predmete zaradi te navezanosti pravzaprav težko dali iz rok ali pa jih prepustili muzeju. Potem recimo tole trpljenje v steklenici, to je tudi en tak zanimiv primer pravzaprav nekega posebnega znanja, kako jih iz drobnih lesenih predmetov ustvariti, bi rekla, neko kompozicijo v steklenici. Potem pipe, imamo torej zlasti te gorjuške pipe so izjemno popularne, ker bile so predmet trgovanja zlasti med obema svetovnima vojnama, in to je bilo tudi pravzaprav ena simbolna sestavina torej narodne noše oziroma tako imenovanega narodnega kostuma, zato so jih v velikih količinah izdelovali. Potem tukaj spodaj vidimo torej to so takele pisave za krašenje trničev, poznate te velikoplaninske sirčke, ki so jih okraševali s takimi pisavami. Potem modeli za male kruhke, tudi tukaj imate krasno zbirko v Loškem muzeju, skrinjice. Potem tukaj spodaj votiv, torej krastača, to je votiv, predmet, ki se je daroval torej s priprošnjo za plodnost. Potem ena slika na steklo, nastala na Loškem, v sevški delavnici v Sevcah. To jaz vedno poudarim, da tole je dejansko en izjemen primer, ko govorimo o slikah na steklu, recimo, ker gre za izjemno pravzaprav zgodbo te družine Pavlič, očeta Pavliča in njegove hčerke Marije, ki je ustvarjala ne samo poslikane panjske mučice, ampak tudi imenitne slike na steklo. Tukaj so upodobljeni vsi svetniki. Potem že imenovane votivne slike tamle na koncu, kjer je šlo zopet za priprošnjo, za zdravje ali pa tudi za hvalo. Recimo tukaj imamo nesreča pri mlinu, kjer je ena deklica padla v mlinske rake in so jo potem rešili. In ta napis ex voto, pravzaprav niti ne gre več za priprošnjo, za uresničitev neke želje, zlasti kar se zdravja tiče, ampak za hvalo. In tam je čisto spodaj preslica, sem jih že omenila. Preslice so zanimive, ker recimo v naši zbirki jih je okrog 120, ampak samo preslic. Nekatere imajo podatke, nekatere niti ne, ampak vidi se, da je bil to en tak predmet velikega zbirateljstva, ampak danes pa pravzaprav kaj bi z njimi? So estetske, so izrezljane, nekatere z zvončki, nekatere lepo poslikane, bile so ljubezensko darilo, to so fantje za dekleta, ali sami izdelali ali pa naročili, in zaradi tega so se večinoma tudi ohranile, pa bile so zbirateljski predmet. Ampak recimo z današnjega vidika pa dejansko ne vemo čisto, kaj bi z njimi, kot sem rekla. Torej to je en tak, bi rekla, nabor predmetov, ki jih hranimo v muzejski zbirki. No, in zdaj pa dva primera razstav. Jaz sem se pač tukaj osredotočila pravzaprav na, bi rekla, svoje projekte, če sem že tukaj, malo reklame naredim, In sicer moja predzadnja razstava, kjer sem se pravzaprav spraševala ravno o tem kontekstu oziroma razmerju med ljudsko umetnostjo in identiteto. In sicer na eni strani zbirke slovenske ljudske umetnosti, o kateri smo zdaj govorili, in ta pomen ali pa tudi celo, bi rekla, izraba za narodno-identitetne potrebe. Na drugi strani pa sodobna ljudska umetnost, ki jo pa ustvarjajo umetniki iz celega sveta, ki so pravzaprav državljani države NSK v času. NSK, to je pravzaprav en pojav Neue Slowenische Kunst, torej ena umetnost 80-ih let, ki je pravzaprav vzrasla in še živi tukaj na Slovenskem. Tukaj pravzaprav njeni člani so bili skupina Irvin, umetniška skupina, potem gledališka skupina, gledališče sester Scipion Nasice, recimo, rekla, zelo taki sodobni pojavi, ampak iz tega je pa pravzaprav zrasla ena skupina umetnikov, kot sem rekla, mednarodna, ki ustvarja pa neko umetnost z motiviko, kakršna je motivika te skupine NSK, ampak oni skozi to umetnost izražajo pravzaprav svojo globalno pripadnost. Se pravi, že spet imamo dve pravzaprav skupini umetnosti, zelo drugačni, ampak kaj imajo skupno?
identifikacija. Kako neka umetnost pravzaprav postane na nek način glasnik, ne, ali pa reprezentant neke identitete. Lahko je to narodna, nacionalna, tukaj imamo pa čist primer iz sodobnega sveta, za globalen pojav. In tudi vsi ti umetniki so si pravzaprav, ko jaz sem ta fenomen raziskovala, in oni nekako večinoma niso zadovoljni s svojo nacionalno identiteto. Tle veliko Nemcev, veliko torej Rusi in tako naprej. V tem fenomenu, v tej umetnosti, pa v tej državi, globalni državi, pa najdejo tisto svojo identiteto. To potem pa še en pojav, to je pa torej razstava, ki smo pa tudi danes že omenjali, ta je še na ogled. Tukaj pa pravzaprav jaz se na nek način vračam k tem svojim predhodnikom, kjer raziskujem skozi fenomen slikarja Maksima Gasparija ta odnos med umetnostjo oziroma med dediščino, v našem primeru etnografsko dediščino, dediščino, ki je kakršno hranimo tudi v muzeju, kakršna je še prisotna na terenu, in pa umetnikovo interpretacijo tega gradiva, ki je pravzaprav postala narodno reprezentativna umetnost. In skozi to razstavo se meni potrjuje, da pravzaprav ima še vedno to funkcijo. Ko ljudje prihajajo na to razstavo, kakšni so odzivi njihovi, rečejo, to smo mi, to je naša podoba. Pa čeprav, recimo Gaspar je zadeve kar večkrat po svoje tudi naredil, sploh pri noši, recimo, on se ne zgleduje po tej materialni kulturi, kakršna je v muzeju, kjer bi pa jo imel priložnost opazovati, ampak on sestavi, on ta pripadnosti kostum sestavi, zaradi te identifikacijske funkcije. Tudi recimo, verjetno poznate to sliko Jurjevo, ko grejo jurjaši, ti fantje v belih nošah, pač Jurjevo nekako praznujejo, zeleni Jurij in tako naprej, in potem tam na nefrulice igrajo ti fantje. In že Boris Orel, prvi povojni ravnatelj etnografskega muzeja, pravi, tukaj je en dokaz, da ne moramo se zanašati na Gasparija, ker je čist preveč luknjic naslikal. Taki detajli, on to majčkeno tako po svoje naredi. Je neka generalna podoba, je ta, rekla, ta idealizirana, ta lepa podoba, ampak on je umetnik. In on tudi sam, on je izrazito poudarjal, da je umetnik, ki tipizira. In recimo naši predhodniki, etnologi, to nekako niso hoteli slišati, pa so rekli, on daje to verno podobo slovenstva in tako naprej. Se moramo zavedati, ni čist, bom rekla, dokumentarist on, ampak ne glede na to, to je umetnost, ki se sprejema, s katero se ljudje identificirajo, je naša, je ravno drugačna od drugih, je lepa, je estetska, nudi en diapazon, bi rekla, dogajanja v načinu življenja Slovencev, šege in tako naprej, od rojstva do smrti in tako naprej, in s tem se identificiramo. In zato pravzaprav še vedno ta umetnost odigrava svojo funkcijo. Tudi mladi, recimo, jaz jih sprašujem, kako pa vi vidite to, in oni to odkrivajo. Aha, a to je pravzaprav lahko naša podoba, v vsem tem globalnem svetu, ki živijo, ampak se oglašajo pravzaprav ta vprašanja, kdo smo pa mi, kaj, a imamo kakšno specifiko, kaj pa nas identificira, in tukaj recimo je en možen odgovor, ena naša podoba, ki je pač samo naša in drugačna od drugih. Tako da to je to, evo, še enkrat s tole lepo slikco, hvala za vašo pozornost. Upam, da ste pravzaprav dobili en uvid, o čem govorimo, ko govorimo o ljudski umetnosti. Jaz večkrat rečem tako imenovana. To je pač nek termin, ki je pravzaprav še vedno v rabi, ampak vemo pa, da ljudstvo danes pravzaprav, kaj pa nam predstavlja, nekako ta fenomen, ampak kljub temu približno vemo, kaj si pod tem predstavljamo. Tako, da če je še kakšno vprašanje z vaše strani, bom z veseljem poskušala odgovoriti. Postali smo brez besed. Hvala. Tako zanimivo predstavljanje, da sem danes pa prvič, da sem res izredno vesela, da smo ga snemali, da si ga bom lahko šla še večkrat poslušati. Super, me veseli. Hvala lepa, Bojana. Hvala za vašo pozornost. Hvala.